Pozdravljeni. Više, hitreje, močneje in bolj produktivno. To so norme, ki nam jih postavlja sedanji čas tako v delovnih kot zasebnih odnosih. Kaj pa lenoba in počitek? Anekdota pravi, da je genialni Leonardo da Vinci včasih tik pred dogovorjenim rokom za naročilo za nekaj dni izginil in se prepustil v lenobi. Si kaj takšnega danes lahko privoščimo? Bi bilo prav, da bi si kdaj? O lenobi danes v pogovoru s psihologom in filozofom, pa tudi s prodajalcem Kraljev ulice. A najprej pogledajmo, kako o lenobi razmišljajo ljudje na različnih delovnih področjih. Zame osebno lenoba gotovo ima negativno konotacijo. Mogoče že iz same vzgoje, da je delo vrednota. Jaz bi temu rekel preddejanje ustvarjalnega procesa. Ne moreš imeti stalno pogona na 100% in dejansko tudi potrebujejo ideje, ki jih imaš, da se medijo. Jaz mislim, da je to ena stvar, ki stoji med mano in doseganjem mojih ciljev. Izhajam iz svetov, ki lenobe ne podpirajo. Pač bil sem športnik, zdaj sem inženir, tukaj lenobe ne poznamo preveč. No. Pri trdem delu napetosti in vsem pride kakšen dan s pomankanjem koncentracije in predvsem tak dan navadno izkoristim za lenarjenje, ki pa ni lenarjenje v pravem pomenu besede, se pravi, da bi se zavalil na kavč in gledal v zrak, ampak enostavno tudi znotraj te manjše aktivnosti razmišljamo o poslu. Za mene lenarjenje dejansko predstavlja aktivnosti z otroci, da peljem hčerke v gost nabirat gobe, da jih peljem s sabo na ribolov. Ideje so ponavadi najboljše pridejo takrat, ko imaš čas, da ti misli odplavajo nekam. Ne. Predvsem se zamotam s kakšnimi takimi deli, s kakšnimi igrami, kjer gre skoraj da za mehansko premikanje rok ali branje kakšnih nezahtevnih stvari. Keramični prestol v kopalnici je tudi ena takih zadev, kjer človek ne more aktivno početi skoraj da ni česar, ne, razen tiste osnovne fiziološke funkcije, ampak vseeno se kar nekaj idej poraja na tem mestu. Delavca, ki bi ga opredelil za lenega, prav dolgo verjetno ne bi toleriral. Konkretno za ta projekt sem jaz tudi vršil rekrutiranje in vsakmu od fantov, ki so pristopali k Formuli Student v Ljubljani, sem pa na začetku povedal, da to bo projekt, ki bo zahteval precej časa, verjetno ves prosti čas, veliko odrekanja, neprespane noči. V zameno dobiš izkušnje, ki se jih ne naučiš na faksu. Mogoče imamo včasih slabo vestimo, če smo zvečer predolgo zunaj, pa potem je zelo težko vstati, ampak podpiram idejo, no, da si pač vzameš tisti čas zase, ker na koncu obrodi neke pozitivne sadove. Ko nek dan izgubim zaradi lenarjenja, me enostavno naslednje jutro slaba vest že brca v rit in se pravi, v naslednjem dnevu nadomestim tisto izgubljen čas lenarjenja. Slaba vest je mogoče potem, takrat, ko je že rok za oddajo nekega projekta, prišel in se rečem, joj, če se ne bi takrat toliko časa vzel, bi pa lahko imel že tole narejeno, ampak obenem pa vem, da tudi če si pa ne bi vzel tistega časa, pa tudi tisto, kar je bilo do tedaj narejeno, ne bi bilo tako narejeno, kot je. Cilj projekta je izdelati konkurenčen dirkalnik. Radi bi z njim nastopili na tekmi v Italiji, na katero smo prijavljeni. Potem bo tukaj avgust in planiram biti s punco malenkost na potovanja. Oddih, tak, konec, no, v tem smislu. V poslu, s katerim se mi ukvarjamo, bi težko rekel, da je lenoba gonilo napredka. Konkurentje, ki lenarijo, s tem izgubijo neko konkurenčno prednost. Lenoba definitivno je gonilo napredka na vseh področjih. Ne, zmeri, ko se nam nekaj ne da komplicirano delati, pogruntamo, kako bi to si olajšali. Ne. Se tudi že jezik sam je pravzaprav funkcionira po načelih lenobe, ker stalno teži k temu, da s čim manj sredstvi poveš čim več, zato tudi razne okrajšave. Če bi se nam vsem dal hodati, stalno hodati, mislim, da ne bi imeli še vozilne, toliko, kar jih imamo. O lenobi pa zdaj več z gostoma v studiju. Beno Arnejčič je doktor psiholoških znanosti, ki ima tudi licenco iz nevrolingvističnega programiranja, izredni profesor dr. Janko Lozar Mrevlje pa je filozof. Dobrodošla. Slišali smo različne razlage in različno razumevanje te lenobe, ampak ali imamo pravico do lenobe, ali kot bi Italijani rekli, dolce far niente, sladko zbrzdelja, ali pa je lenoba grdoba vse grdob? Ali imamo pravico do lenobe, če smem? Ne, da imamo pravico. Zdaj vprašanje je sploh, a sploh še vemo, kaj je lenoba? To je hujiš problem. Ta stari so vedli, kaj je brezdelje, ta pravo. Šele porodi prava delovna vnema.
Tako da jaz bi bolj to vprašanje, sem z drugim vprašanjem obrnil. A sploh še zares vemo, kaj pomeni to brezdelje? Kaj pa pomeni brezdelje? Kaj je lenoba? Mogoče ta stari, kot pravim, ne, stari Grki tam v helenizmu so imeli svoje ideale. Eden se je imenoval recimo ataraksija, ki pomeni neuznemirjenost, duhovni mir. Drugi apatheja, kot neko brezstrastje, kot odsotnost vsake skrbi. In iz to je bilo tisto njihovo najvišje, če primerjamo z današnjim časom, kjer pravzaprav res ne vemo več, kaj to sploh pomeni, ker itak čislamo samo še delovno vnemo in blagoslov dela. Torej vzeti si pravico vse, kakor je prav. Ja, in razmisliti in sploh se vprašati, če sploh še vemo. Je gonilo napredka? Slišali smo različne razlage tega. Lenoba. Beseda lenoba ima različne pomene. Ne? Na nek način je gonilo, seveda, če temu rečemo tudi vzeti si čas zase. Ne? Predvsem pa z tega vidika družbenega je lenoba neka, lahko reči, tudi oznaka, nalepka, ki jo lahko nekomu prilepimo in seveda takoj ga označimo za brezdelneža, za tistega, ki ni motiviran in ima slabšalni prizvok. Z psihološkega vidika pa lahko tudi takega posameznika seveda destimulira, če ni dovolj trden v sebi, ne? Če ni dovolj celovit. Ne? Ampak da nimo, to, kar sem vprašala, recimo, poraja se menda pač naj bi se, ne, tudi določene ideje, rešitve, ne, spomnimo se Arhimeda, ne, šel se je kopat, potem, ne vem, Newtonu je jabolko padlo na glavo in skratka v trenutkih, ko ne bi nič delali, so jim prišle pravzaprav neke rešitve in najbolj genialne ideje na misel. Je neka resnica na tem ali gre zgolj za anekdote? Če gledamo z vidika, z psihologija zelo široka veda, ampak ne zgolj z psihološkega vidika, recimo samo, če bi vzeli samo tri ume, če bi tako rekli, ne? Tri ume, se pravi kognitivni, somatski, pa recimo um polja ali pa temu pravimo odnose. Ne? Bolj ponestavljeno. Ja, odnose z drugimi ljudmi. Ne? Človek pravzaprav, če celostno se sprosti, ne? Če recimo preveč samo v enem delu, recimo racionalno smeren, če sam gleda ne, ena nula, to bomo naredili, to, potem nekako zanemari ta vidik telesa, gibanja, ne? In spet na drugi strani lahko zanemarja tudi odnose. Se pravi, na nek način je biti sproščen, biti se prepustiti toku, ne? Tako misli, brez misli, biti v stanju brez misli, biti v gibanju, iti teč, hoditi, krko, ne? Je tista osnova, kolega omenil Grke, ne? Ampak danes to nekako težko počnemo. Pravzaprav imamo več problemov s tem, kako lenariti, kot kako delati. Potrebujemo pravzaprav energijo, da se naučimo pravzaprav lenariti. Razlika med lenobo in počitkom, brezdeljem? O ja. Počitka pravzaprav skoraj da ne poznamo več. Sej, tukaj je recimo Friedrich Nietzsche, veliki kritik modernega časa. Ne? Rekel, moderni nemir. Pravi, ne? To je nekaj, kar nas bo ugonobilo, ker nas peha v neko novo barbarstvo. Ves čas na hitrico vse delamo in nič več ne dozori. Se pravi to in potem se seveda ta človek sprašuje, kaj pa so vzroki za to, ne? Da mi enostavno ne premoremo več počitka. A kar deleč nazaj bo treba iti, neka turbulenca je mogla biti, nek nemir globoka v človeku, ki žene v konstantno odpravljanje tega nemira. In to se potem samo začaran krok spravi. Kaj bi pravzaprav morali danes početi? Kaj narediti, da bi lahko izkoristili to pravico do lenobe? Kaj bi početi? Jo, kot filozof bom rekel, da bi mogli začeti misliti. Ne? Recimo, slovenska beseda lepa, ki nas pelja proti temu, je beseda vedrenje. Kaj pomeni vedriti pod milim nebom? Če se bomo začeli spraševati, kaj to pomeni, bomo že na poti. Ta pa je seveda beseda blizu še vedrine in kaj je lepšega, če je to skupaj. No, danes poslušamo o aktivnem preživljanju prostega časa. Kako blizu ali pravzaprav verjetno kako daleč je od tega, da dejansko znamo lenariti. Je to še lenarjenje? Seveda, prosti čas je potrebno si vzeti. Ne? Jaz pravim takole, nimam časa. Nekdo ti reče, nimam časa. Jaz pa rečem, čas ni vprašanje imeti, ampak je vprašanje biti. Je vprašanje, koliko energije vložiš v enoto časa. In tudi, ko govorimo o lenobi ali aktivnosti, je vprašanje, kako zaznavamo čas. Biti zdaj tukaj. Mi smo zdaj tukaj v oddaji in zdaj vprašanje, kako mi, ne, če smo tukaj in zdaj, potem smo aktivni. Če pa mi v svojih misli gremo v preteklost, se nam vzbuja občutek krivde. Kakor hitro skočimo v prihodnost, preveč je strah.
In tu je ta catch v psihologiji bistven, za moje pojme, če povežem s kolegom. Ne? Okay. Danes, pravzaprav, tako kot smo že menjali, ima negativni prizvok. Ga je imela Lenoba pravzaprav od nekdaj? Koliko je pravzaprav ta krščanska tradicija obremenila to? Mislim, kar strokovnjaki se kar strinjajo, da je res to tam nekaj v eni egiptovski puščavi, se en opoldanski demon popadel enega meniha, ne, ki ga je hudo popadel in ga odvrnil od božjega obličja. Ne, en demon, ki se je imenal Acedija, ki pač se prevaja, pa potem pride to kot Lenoba, ali pa tudi kot Dolgčas, tako da tle smo nekje blizu. Ne. Seveda, kaj pa razlog je pa po moje ta obrat perspektive iz krožnega, cikličnega v to krščansko od začetka proti koncu, zdaj pa gre za res, zdaj se pa potrudi, zdaj se pa ne preveč utrudi, ker boš še moral delati, da boš dosegel tisto. In to je ta naša tudi današnja samoumevnost. Naprej, naprej, napredek, napredek. In seveda otepanje vsega, kar nas ustavi. Ne? In umiri na nek način. No in zdaj o Lenobi še iz drugih zornih kotov. Kako jo denimo dojema osnovnošolka in kako nekdo, ki je izkusil brezposelnost, zanimiva pa je tudi resnica o lenivcih in drugih živalih. Najprej pa k devetošolki in njeni predstavi o Lenobi. Jaz imam najrajš poletje, pa kadar je sonce, pa bi šla po moje na morje, pa bi bila na plaži cel dan, tudi če bi samo spala. Definitivno znam biti len, definitivno. Čas za Lenobo, mislim, ker sem lenoben, ponavadi ležim doma na kavču in gledam televizijo. To razmišljanje, da so živali lene, je v bistvu razmišljanje iz človeškega gledišča. Ne? In pri živalih o tem ne moramo govoriti. Kadar si v devetem razredu, je dosti pod pritiskom zaradi izbira srednjih šol pa gimnazij, kam bo šel naprej. In se v bistvu pa še sprostiti kdaj, parkrat na teden ali pa naprimer na dan, da si vzameš, ne vem, 15 minut pa se uležeš ali pa kaj prebereš, kakšno knjigo. Pri nas se niti ne žalimo tok s to besedo, da si len, ker po moje si je vsak izmed nas lih na enakom, da si včasih odpočije. Sem kar nekaj mesecev bil brez službe, ampak v tem času, se pravi, sem tudi si vzel čas zase, čas za počitek oziroma za lenarjenje. Ko je bil čas za to, sem tudi aktivno iskal recimo službo oziroma delo. Recimo koale so najdlje spijo, kar 21 ur. Druge živali, recimo kot žirafe, spijo pa 1,9 ure, tako da je to izredno različno. Koliko časa živali spijo, odvisno tudi tega, ali so plen ali plenilec. Se pravi, plenilec si lahko privošči daljši spanec, recimo sibirski tigri, nekje spijo, počivajo in si negujejo kožo kar 20 ur na dan, 4 ure so pa dejavni. Njihov plen, jelenjad, crnat, mora biti pa budna in spijo le nekaj ur lahko in še to v presledkih. Še posebej, kadar imam veliko obveznosti, da imam teste, takrat se mi najbolj zapaše spat pa iti ležati v poslu. Pride do tega, naprimer, da prideš domov pa ne narediš ta prva stvar naloge pa se greš učit, pa kdaj slišiš, da si lenka, dobiš naprimer slabšo oceno, kakor po navadi. Definitivno je tudi so pozitivne stvari lenarjanja. Človek se lahko bolj poglobi vase, mogoče spozna neke prednosti, presep oziroma slabosti, ki se jih v tem času, ki pač ni delovan, se jih mogoče še bolj zaveda in mogoče to izkoristi kot prednost pri iskanju potem naprej recimo službe oziroma dela. To je meni definitivno pomagalo. Antilope spijo ali pa zebre nekje 6 ur. Sloni so posebneži, spijo malo manj kot 4 ure, ampak oni ne morejo, niti nimajo plenilcev, ampak ne morejo toliko časa spati, ker so tako veliki in se lahko ležejo le parkrat po nekaj minut ali pa stoje počivajo. No, manjše živali, recimo kot so kunci ali kakšne miši, ki spijo v rovih, pa lahko spijo dalj časa, recimo tudi hrčki ali pa veverice v svojih gnezdih, ker so tukaj zavarovane pred plenilci. Ime lenivcev že mogoče malo sugerira, da so leni, ampak to ne moram reči, da so leni, ampak so zaradi načina življenja v drevesnih krošnjah so počasni, hranijo se z rastlinsko hrano in ta počasnost jih potem varuje pred plenilci. Mislim, da moramo pa to lenobo nekako omejiti, da ne pride do tega, da bi se nam na ocenah poznali, ker se ne bi naprimer učili. Kar se tiče dejansko besede lenoba, bi jaz rekel, da ima bolj negativni prizvok kot pozitiven. Recimo čas zase se lepše sliši in časa zase ima marsikdo danes kar velik.
Trenutno naša družba besedo len uporablja tudi kot etiketo, s katero hitro nekomu prilepijo znako. O tem s predstavnikom prodajalcev Kraljev ulice časopisa za brezdomstvo. Jakob Hariš, dobrodošli. Hvala. Približno 10 let prodajate Kraljev ulice. Kakšni so pravzaprav odzivi ljudi, ki vas srečajo med tem, ko delate? Ne? Kar nekaj je zapisal tudi pravzaprav vašem časopisu na to temo. Sicer moram reči, da v zadnjem času, že dolg časa nisem doživel, da bi me kdo napadil, da sem len. Verjetno vidijo, da delam, ampak slišim pa dostkrat od ostalih, da v bistvu se to kar precej pogosto dogaja in v bistvu smatrajo ljudje, naše delo ni delo, ampak neko lenarjanje, izkoriščanje družbe in tako naprej, kar ni. Je v bistvu precej težko delo na mrazu, recimo po zimi, je tudi težko delo za ljudi, ki nimajo nobenih delovnih navad. Tako da... Ni lahka. Ja. Kako se pravzaprav odzivate na take pripombe, pet delat? Jaz ljudem lepo preprosto razložim, se celo vzamem čas in razložim, da v bistvu delam. In da mi delamo, kar to počnemo. Nismo ne fehtamo na okolje in smo se pač odločili početi nekaj. No, vi med drugim se ukvarjate tudi s tem, da pravzaprav uvajate druge prodajalce v to delo prodaje Kraljev ulice. Kakšen je pravzaprav namen tega uvajanja? Namen je ravno to, da bi znali prodajati. To je ena od stvari. Drugo je namen. Mi na Kraljih ulic nismo nek servis, ki bi poskrbeli za ljudi, ki rabijo neko pomoč, ampak jim predvsem poskušamo pomagati, da poskrbijo sami zase. Največkrat je zelo slabo, ker v bistvu nimajo nobenih delovnih navad. Ne. Zdaj, ena od stvari je, da vsaj pridobijo one osnovne delovne navade, najprej pol ure na dan, potem 1 uro na dan, čez cajt 4 ure na dan, malo so sposobni tudi za službo. Ne. Kaj pa vam pomeni beseda lenoba? Kako jo razumete? Kaj je lenoba po vaše? Ja, z lenobo sem se pa jaz res ukvarjal, moram reči, da je bila to ena od stvari že od otroštva, da ne rečem, že ko sem videl svoje starše, ko so z materni iz službe hodili in v bistvu, ko niso imeli nobenega življenja, samo ono službo, ki mi je težila za one fičnike, ki so jih domov prinesli, nekako že od mladosti so se odločili, da ne, jaz pa ne bom nič delal, jaz bi pa res bil rad, unka nič ne dela, najbolj len možno. Celo sem bil v brigadi v stari Jugoslaviji, kjer sem dobil na dim leni, tako da v lenobi recimo veliko vem, ne. Ampak moram reči, da je v bistvu to ena od zelo neobstoječih stvari, ne. V bistvu jaz verjamem za nekoga, ki hodi v službo, ima šefa, ima roke, da je njemu v bistvu bi bilo res najlažje samo še ležati. Ampak v resnici ne gre, ne. Jaz sem res probil, sem se potrudil ležati. In v resnici se da to počenjati par ur. Čez par ur jaz se moram dvigati, pa kaj počenjati. Ne. Danes v bistvu lenobo uporabljam kvečem kot v bistvu en način, da sam ga sebe motiviram do kakve kreativnosti, ker v resnici ne morem dolg časa ležati, ne morem v strop gledati in mislim, se potrudim, se jo res trudim to počenjati. Prej, kaslej bom vstal in upravil vsaj tiste svoje dolžnosti, ki jih moram in pa še kaj drugega. Najlepša hvala in veliko uspehov na vseh področjih, s katerim se ukvarjate. Hvala. No, z nami v studiu pa sta še vedno osrednja gosta, psiholog dr. Beno Arnejčič in filozof dr. Janko Lotar Merulje, s katerim nadaljujemo pogovor. Prvo vprašanje, zakaj pravzaprav vedno, ko rečemo, da je nekdo len, seveda imamo v mislih, nekdo drug je len, mi nismo nikoli? Zaradi slabe vesti, ki nam je privzgojena, ne, od zgodnega otroštva, zato dodatno poskrbi naš šolski sistem, predvsem od osnovne šole naprej, ki s prehudim tempom začenja in človek začne izgubljati sled za samim sabo in z osnovnim bazičnim življenjskim zadovoljstvom. Kaj pa pravzaprav pri človeku vzbudi, ne, ta nalepka ali pripomba, len si? Kontraučinek, ne? Seveda, slabe občutke, ne, ker recimo, če izhajaš iz tistih treh umov, ne, v bistvu to zavibrira v človeku. To je v bistvu tako približno, ko se sprostimo, ne, sprostimo oči in začutimo vsak del telesa. Če pa seveda nekdo nam reče z nekim glasom osornim, to dobesedno začutimo kot telesno bolečino.
Samo in ali pa seveda, se pravi, kot nekaj, kar nam vzame motivacijo. Ne? To je recimo, Lenovo bi rekli na fin način. Ne? Psihologi včasih, pa tudi šolski delavci bi rekli, niso upali, so rekli, bodimo fini, permisivni. Ne? Pri tebi gre za odsotnost motivacije. Ne? Seveda, ne moreš reči len si. Obstaja več različnih besed. Ne? Daj, ne vem, probe to narediti, bova to naredila kako drugače, ali pa konkretno, jaz mislim, da beseda lenoba, ne, kot taka, sploh v slovenskem prostoru, ima zelo negativen prizvok zaradi različnih zapovedi, prepovedi, recimo, kdor ne dela, načne je, čič ni nič, ali pa recimo, lenega čaka, ne vem, draška palica in tako. To je tako globoko v naši kolektivni zavesti, da vzbudi refleksijo na individualnem nivoju. No, tudi v medosebnih odnosih včasih, ne, ko smo z nekom skupaj, pravzaprav ne znamo, ne, biti v nekem odnosu, ne da bi nas nekaj zmotilo ali pa dali opravka, da nimo s telefonom, s čim ali koli drugje. Koliko pravzaprav potrebujemo to lenobo ali bom rekla brezdelje v nekih medosebnih odnosih? Ali je to pravzaprav nekaj, kar kaže na slabe medosebne odnose? Ja, seveda, tako kot ne vemo več, kaj je pravo mir pa brezdelje, tudi nam zelo med prsti spolzi rado to biti z nekom skupaj v neki spokojnosti. Mogoče brez besed. Ne? Koda, ja, se bo treba učiti neke, rekel, malo navihano kulture lenobe. Prej smo se dotaknili tudi šole. Ne? Zanimivo je, da pravzaprav nekako ne, če ima nekdo slabo ceno v šoli, takoj povežemo s tem, da je pravzaprav len se premalo učil. Ne? Ampak sam izvor grške besede pravzaprav pa pomeni šola nekaj povsem drugega. Pomeni pravzaprav počitek. Kaj se je zgodilo, da danes tako zelo drugače gledamo? No, kaj dobro se je zgodilo? Vprašanje. Kaj pravzaprav naj naredimo, da bomo konec koncev tudi otrokom pomagali, ne? Da se znebijo tega bremena, da so samo leni in da se to ne gre? Ja, dajati zgled, vse vemo, kako gre s tem izgledi, če boš direktno razlagal, te itak ne bo nad sprejel. To, kar on vidi, ko ti z nekom tretjim počneš. Se pravi, da imamo se družiti družina z družino, pa reči, prazniki prihajajo. Praznik je prazen dela, ne pozabimo. Tako, no, na ta način, se pravi, nek zgled dajati življenjski itak. Kdaj je ta čas pravzaprav za alarm? Ko je lenoba dejansko tista lenoba, ki presega vse meje zdravega razuma? Takrat, ko nas dobesedno zamrzne. Zamrzne nas, tako da se ne znamo več premakniti, tudi ne znamo mogoče več poiskati pomoči. Bi rekli, ne, daj si najdi kakšno stvar, ki te bo zanimala, kaj je tisto, kar te bo potegnilo. Človek je dobesedno zamrde v svojem občutku, ne najde več koraka naprej. Ne. Takrat, kaj takrat naredi pravzaprav? Takrat, jaz bi to rekel takole, najdi v človeku, ne, spodbuda. Človek, ki je ob človeku, je zato ob njem, da ga spodbudi. Ne. To se pravi, da v njem najde tisti vir, bi rekel, notranje moči. Ne, kaj je to? Se pravi, tisto, kjer si ti dober, enostavno ga pohvališ. Kaj pa, če bi mogoče šla tja? Kaj pa, če bi v tem, ali pa ga spomniš na nek dober spomin? A se spomniš takrat, ko je bilo super? A se spomniš, ko si bil na morju, kako sva skupaj nekaj ustvarjala? Ne? In ko človeka potegneš v pozitivne spomine, najdeš stik z njegovim pozitivnim virom. To je zelo zanimivo. Potem pa seveda lahko, ne, tudi to projiciraš prihodnost. Ne, zanimivo, da so nekatere raziskave pokazale, da zelo uspešni ljudje, domnevam, ne, zdaj, a so bili leni ali ne, ampak uspešni ljudje imajo vrednote na ravni ciljev. Ne, na ravni ciljev, ampak spet, če so preveč uspešni, ne, tudi ni dobro. Tudi ni dobro. Za konec video znam biti lena? Kako ste vi leni? Dobro, dobro, zelo, kar znam. Izpade morda lahko v življenjskem kontekstu tudi kdaj kot nekaj sebičnega, ampak si moraš vzeti pravico, kajti počitek je potreben. Vsem še čas čakamo, da bojo začeli še naravi govoriti, da je po zimi lena. Mislim, moramo se temu upreti. No. In vi na kratko, kako vi lenarite? Ali ste lenarim v povezavi s prostorom. Glede na to, da sem da počujem na Primorskem, kjer je morje in zrak tak in kjer je seveda dinamika nekoliko bolj upočasnjena, je to zelo lepa priložnost, da si vzamem čas zase. Enostavno si vzamem čas zase. Hvala lepa vam za pogovor. Spoštovani gledalci, privoščite si torej lenobo brez slabe vesti, a seveda v mejah zdravega razuma. Če imate še kakšno vprašanje, pa lahko še pol ure po oddaji pokličete na telefonsko številko 01 475 3153 psihologa doktorja Bena Arnečiča. Za slovo do prihodnje srede pa besede drugošolcev iz Ljubljanske osnovne šole Poljane o tem, kaj počnejo, kadar lenarijo.
Ležim, papa, sestrca ima ponavadi računalnik vržgan in pa še jaz gledam. Spim pa nekaj, pa mami ne poslušam. Včasih dolg spim, včasih se pa zbudim, pa grem gledat risanke. Sanjarim in se raje igram. Se mi ne da, pa imam glavo dol povišeno, pa bolj tako zaprte oči. Da sem na računalniku, pa nočem dol. Jaz spim, tudi včasih pač malo nagajam v šoli.